138 slovenskih športnikov iz 24 športnih panog se je pred odhodom na sredozemske igre zbralo na slovenski obali. Četudi so v Luki Koper že pogledovali preko morja proti Oranu v Alžiriji, kjer se v teh dneh začenjajo sredozemske igre, pa so jih pred odhodom čakale še nekatere druge obveznosti in priprave na domačih tleh. Z velikimi tekmovanji vedno pridejo zraven tudi reprezentančne medijske obveznosti in predavanja s pomembnimi informacijami, kar se tiče države gostiteljice, nastanitev, treningov in samih tekmovanj. Ko se gre tako z olimpijskim komitejem, je vedno fino, ker so še drugi športi in res s ponosom potem tudi ja, predstavljamo Slovenijo in ja, jaz bom zdaj pač po bolezni prvič spet kot del reprezentance tekmovalnega dela, tako da se veselim. Sredozimske igre so kar pomembne za nas, glede na to, da je po številu bark podobno kot olimpijske igre, tudi vse te močne jadralne nacije bojo tam. Zelo se veselim takih iger, kjer se združimo z drugimi športi. Meni je to vedno doprineslo neko dodatno energijo, dodatno motivacijo. In če smo jih pred odhodom spraševali o tem, kaj mogoče malce posebnega ne sme manjkati v njihovi prtljagi? Ja, velikokrat sabo vzamemo kakšno majhno žogico, da si krajšamo čas v sobi. V bistvu kakšno bago vzamemo sabo še, ker moramo shujšati pred tekmo. Zelo je pomemben, da imam svoj polštar, ker če dobro spim, dobro tekmujem. Pa v njihovi prtljagi ne bodo manjkale tudi nove stekleničke Klasi Glasi, s katerimi nas športniki dodatno spodbujajo, da plastične stekleničke zamenjamo za steklene. Stekleničke so na prodaj na izbranih Petrolovih bencinskih servisih in z njihovo uporabo ne samo, da naredimo nekaj dobrega za okolje, ampak tudi za slovenski šport. Saj gresta od vsake stekleničke 2,5 evra v sklad projekta Botrstvo v športu, ki pomaga mladim športnikom iz socialno šibkejših okolij.